Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o odnosih. A poznate kakšnega, kar sem rekla, zdaj pa posnamem en video v tej smeri, da vse naredi za to, da so drugi srečni, a za sebe in za svojo družino ne naredi nič. No, v zadnjih časih poslušam zgodbe, pa predvsem žensk, kako tarnajo in nažalost nad pokojnimi možmi, da kako je vedno tekel za to, da je zadovoljil svojo žlahto, svoje bratrance, sestrične, brate, sestre, mamo, očeta, vse ostale samo za svojo družino, ne. Seveda v svoji družini je bil tak, kot je bil. Pač, če je bil slabe volje, je bil slabe volje, če je bil dobre volje, je bil dobre volje, ampak večkrat je bil slabe volje, kot pa dobre. In potem je vedno eno in isto vprašanje, a pa res more biti tako? A res ni znov drugač? Ja. In lejte, to so podzavestni vzorci. Podzavestni vzorci, ki jih vsi nosimo v sebi in podzavestne vzorce lahko si vsi sami preverimo pri sebi. Kako to naredimo? Najbolj enostaven je mišični test. In vi boste sami preverjali, če imate to slučajno vi v vaši podzavesti, ker potem lahko to počistite. Zdaj pa kako mi to preverimo? Obstaja mišični test. In sicer, jaz sem prvi srečala v knjigi Skrivnosti aboriginskega zdravljenja, v bistvu opis, kako poteka mišični test. V tisti knjigi pač razlaga avtor, mislim, da je Holca, nekaj taga, v glavnem razlaga, da kako svojo zgodbo pristal je na invalidskem vozičku, bil je nepokreten, obetali so mu mogoče par mesecev življenja še, ko mu je nek glas rekel, naj gre v nek lokal, tam je srečal eno aboriginsko žensko in je rekla, mi te pričakujemo. In dejansko ga nihče ni podprl pri tem, da je naredil ta izlet med domorodce v Avstralijo, ampak se je odločil, da gre. In tam je zdravilka delala z njim. In z njim je šla skozi vse njegove vzorce, ko kot otrok ni dobil nobene pohvale. Kot otrok je bil oče alkoholik in potem se je znašal nad njim in on je zamrznil svoja čustva. In je tako močno zamrznil svoja čustva oziroma ni želel čutiti, da ta program ne želim čutiti je prešel na vsako celico na njegovega telesa in dobesedno je telo nehalo čutiti. Je začelo odmirati, dokler ni prišel do tega, da niti vode ni več zadrževal. No in ko je s tem mišičnim testom in z reprogramiranjem začel čistiti te vzorce, ki so povzročili bolezen, zanimivo je, kaj se mu je najprej povrnilo, je bilo to, da je lahko nadzoroval vodo, se pravi, da je lahko šel normalno lulat. No in v glavnem, zdaj, ko poslušam vse te zgodbe, zadnja gospa, s katero sem govorila, ima sladkorno bolezen in poznam jo že dolg časa, 30 let in ona vedno z enakim glasom jamra v svojem življenju. Sama pri sebi sem rekla, odkar jo poznam, ona jamra. Jamrala je včasih nad možem, zdaj jamra, zato ker je mrtvo, vedno jamra. Druga stvar pa, se pravi, tukaj zadej potreba potem, da se smilim drugim ljudem. Nek reče, o, bogi ti. No, pa dajte vi sami preveriti. Ali imate mogoče vi potrebo potem, da se smilim drugim ljudem? Jaz si moram to zapisati, ker to je gradivo za novo knjigo. Se pravi, potreba po tem, da se smilim ljudem. Aha, zato je treba jamrati. No, druga stvar pa, potreba potem, da ugajam drugim ljudem. Se pravi, bom vse naredila, da bom ja drugim všeč. Aha, a ne, in potem pa nisi več pristen, ker ko želiš ugajati, potem igraš, potem najdeš nekoga, ki ti je všeč in poskušaš biti podoben temu. In nisi ti, zato ker pozabiš, kdo si ti. Vam povem eno zgodbo. Leta nazaj, seveda, že dolg časa pač
sodelujem, delam z ljudmi. In leta nazaj sem sodelovala, ali pa niti ne toliko osebno, kot sem imela opravka z enim gospodom, ki je bil doma inžirov. Inžirovci veste, kako vlečejo. Jaz sem iz Škofje Loke, pa iz Sevške doline, pa tisti, ki niste iz teh koncev, veste, da vlečem po svoje. No, dejstvo je, da žirovci, vam povem par besed, pa tako, kako zgleda po žirovsko, deluje tako. Kaj si rekel, oblak je spizdo. No, tako, zelo vlečejo. Zdaj to sem rekla, tisto zanje je pomenil, oblak je, pol naprej so pa tri pikce, v glavnem. No, dejstvo je, da je ta človek, ki žirovci res vlečejo, je imel mentorja, ki je bil iz Italije. In po dobrem letu je on govoril, kot da je iz Italije, z italijanskim naglasom in še vedno, ker včasih vse naletim na to, kaj on dela zdaj, še vedno govori z italijanskim naglasom. A veste, nekoga kopiraš, ampak kopija ni bila nekdar še original. Pač, si kakršen si. Ja, lejte, Slovenija je polna nekih narečij, vsako leče po svoje. In pač jaz ne bom nikdar govorila tako kot v Mariboru. Pač nisem iz Štajerske in jaz verjamem, da se razumemo. No, zdaj pa pogledamo naprej na te vzorce. Ne? Se pravi, nekdo, ki ni bil nikdar slišan kot otrok, da je bil zmeram ven iz sobe, zdaj se odrasli pogovarjajo. Nimaš pravice govor, bodi tiho in potrpi in tako naprej. Se pravi, človek potem naredi nek program, da želi ugajati, da želi kupovati ljubezen. No in zdaj si zapište, potrebo imam potem, da kupujem ljubezen. In če imamo potrebo potem, da kupujemo ljubezen, bomo naredili vse za to, da bomo imeli tisto občutek, nekaj pa dobra, a ne, da imamo tisto, da nas nekdo potrepla. No, ljubezen je pa dejstvo tudi to, da sami sebe znamo potrepljati, pa rečemo, ej, to si pa dobro naredila, to mi pa všeč, dobra si v tem, sama sebi. No, zdaj pa naprej še pogledamo, tisti, ki so bi v otroštvu popolnoma zatrti, imajo strah glede bodočnosti, glede preživetja, strah potem, pred tem, da bi jih ljudje zapustili, in potrebo potem, zdaj pa sploh tisti, ki predelujemo, ali pa tiste, ki predelujemo spomin duše na življenje, ko smo bile prostitutke, zdaj pa kako to preverite, pač mišični test. A ja, zdaj vam moram pokazati, se sem že večkrat kazala. Roki prekrižate, zamižite, globoko vdihnete. Pomembno je, da je ta ramenski obroč pač sproščen. Zato je pomembno, da čim bolj premigate, zamižite, vdihnete in rečete, moje ime je in ponovite v mislih in dovolite, da gre naprej. Jaz pač grem naprej. Lahko se pa zgodi, da greste tudi nazaj. Potem pa rečete, moje ime je Minka, ali pa lahko rečete Polda ali pa nekaj, kar niste. In če jaz rečem, moje ime je Polda, grem nazaj. Ne, se pravi, to je zame neresnica. Se pravi, jaz zdaj lahko z mišičnim testom preveram vsa moja podzavestna prepričanja, ki me pač zadržujejo. In zdaj, če gledamo, potrebo imam potem, da kupujem ljubezen. Ne. A veste, kaj se zgodi? Ogromno ljudi, ki predeluje potrebo po prostituciji, se na en način razdajajo za ston in nikakor ne morajo računati svoje storitve. Ali pa recimo delajo, zdaj se boste verjetno smejale, vse tiste, ki ste učiteljce pa vzgojiteljce, delate veliko stvari teh dobrodelnih, ne, za ta občutek, da si dobra, nikakor pa ne znaš nekaj prodati, lahko šenkaš, ne moreš pa zaračunati. In to je potreba po prostituciji. No, zdaj, če gremo naprej, potreba po zavrženosti, potreba po izkoriščanju, potreba po zlorabi, potreba po, tukaj prostitucijo sem že rekla, in druga stvar, nikakor ne moram drugim zaračunati in nikakor ne moram druge prizadeti, se pravi, da rečem, ne, dovolj, jaz se tega ne grem.
A ne, ker ponavadi takrat pač nekoga prizadanemo. A lahko pa prizadanem sebe. In dajte zdaj se, pri sebi to preveriti. V svoji duši nosim potrebo potem, da prizadanem sebe. Jaz tega nimam, mogoče imate pa vi. V glavnem, dejstvo je, da kaj se zgodi z vsemi temi občutki, a ne, ta koktejl teh programov. Ker ne naredimo koraka naprej, povzroča to tiho jezo na celični bazi. In to pomeni, da začnejo slabš delovati trebušna slinovka, slab začne delovati, se pravi, jetra, trebušna slinovka, to je obremenjen, je pač solarni pleksus, ta del. In to pomeni, da smo zmerom bolezni na sebe, ampak tudi drugi smo pa še kar prijazni, zato ker kdor je jezen, je slab človek. No, preverite, da jaz vedem, kdor je, ne, jaz nimam tega. Lejte, res delam na čiščenju teh mojih vzorcev, ker res tega ne želim več nositi s seboj, ker tega ne rabim. Ampak dejstvo pa je, ne, ker dokler pa tega ne počistiš, seveda nosimo nad sabo, ne samo odkole papir napisan, če je kje kakšen, ki bi koga rad zlorabil, sem jaz ta, ali pa ne, vse te programi so na nezavednem napisani in take ljudi potem privlačimo v svoje življenje. Pač take ljudi, ki nam pokažejo, kje je naša rana in lepo pritiskajo na naše rane in nas to vedno bolj jezi in kaj odpove. Ali pa kaj začne slabše delovati. Slabše začne delovati, začnejo delovati jetra, slabše začne delovati trebušna slinovka. Trebušna slinovka je povezana z razočaranjem, pomešanim z jezo. Ampak v osnovi razočaranje, žalost, jeza. Medtem, ka na drugi strani žolč pa jetra so pa povezana s čustvi potlačene jeze, jeze na sebe, da nismo naredili drugače. Jeze tudi na druge ljudi, ker kaj delajo, ne, obsojanje drugih ljudi. No in zdaj kaj se pa začne dogajati naprej, ko nam ta dva organa slabš delujeta. Če pogledamo najprej jetra. Jetra filtrirajo kri. Kri nosi sporočila vsako celico našega telesa. Jetra vplivajo na holesterol, na pritisk. Jetra vplivajo na maščobe, se pravi, koliko maščob bo prišlo v možgane. Jetra delujejo, vplivajo na boljšo kri. Jetra delujejo na hitro mišljenje in predvsem delujejo na to, kako delujejo celice. Zato, ker če imamo zamaščena jetra, so zastrupljena tudi na, zastrupljene naše celice. Po drugi strani pa trebušna slinovka je pa povezana z odpiranjem vrat v celice. V trebušni slinovki se proizvaja hormon inzulin. Hormon inzulin je pa tisti, ki odpira vrata. Se pravi, če hormon inzulin dela preveč, to pomeni, da ves čas poroča v celico, ves čas odprta vrata, dajmo kurmo oziroma kurmo. Lejte, kaj se zgodi. Ljudje, ki imajo pokvarjeno, to je v narekovajih trebušno slinovko, telo mu ta komunikacija med celico, možgani in trebušno slinovko, ki sporoča, koliko je treba odpreti vrata, enostavno ne dela dober. Celica kriči, da je lačna, možgani dobijo ukaz, lačen, tukaj trebušna slinovka, ja, mogoče odpre vrata, ampak enkrat se utrudi in celica ostaja lačna, možgani so lačni, trebušna slinovka pa ne dela. In zdaj, kar ne dela, ne, utrudi se pa zaradi naših potlačenih čustev, ker jih je, ves čas predeluje to žalost, pa jezo, pa obžalovanje, pa vse to, ves čas predeluje vsa ta čustva noter in enkrat reče, ne zmoram več. In tak človek postane kronično utrujen. Kar telo zmore je, da maščobo daje v maščobne celice, ampak celice noter, te, ki bi pa proizvajale energijo, so pa še kar lačne. In je, da zadovoli svoje občutke, tudi tukaj v možganih imamo amigdalo, amigdala je pa center za zadovoljstvo in amigdala se tudi preko jezika je povezana. In zdaj pomislite, nekdo, ki golta hrano, ne uspe nahraniti svojih brbončic. Se pravi, niti preko brbončic ne pride zadovoljstvo v možgane in ker pogoltne hrano,
se hrana ne more toliko prebaviti in potem presnoviti in spet so celice lačne. Se pravi, ne dobimo niti zadovoljstva s hrano, ne dobimo zadovoljstva niti v življenju in tonemo. Zdaj pa kako ven iz tega? Prvo je, treba je počistiti svoje podzavestne programe. Zdravilna molitev dekodiranja, to imate v knjigi, ko ima življenje žur, na strani 412 oziroma aktivacija svete kode v srcu posameznika na moji spletni strani srečnoživljenje.com. Tudi na YouTube kanalu lahko najdete ta posnetek. V glavnem, to je molitev in gre čisto preprosto. Gre na ta način. Vsemogočni Bog, ampak ne še prej. Na pomoč kličemo se svetle sile. Vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se ščistijo vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane z potrebo po kupovanju ljubezni, recimo. Naj se vse ravni mojega duha napolnijo zdravilno božjo svetlobo. In potem damo roke takole, to je merska enota, in pritisnemo tukaj gor na čelo. Zdaj pa zakaj? Zaradi tega, ker s pritiskom na čelo aktiviramo hipofizo, to je pa žleza tukaj v možganih, ki deluje preko možganskega debla, grejo potem sporočila vsako celico našega telesa in takrat, ko pritisnemo in vdihnemo, lejte, tole vam želim pokazati, lejte, tukaj gor imamo, pač v glavi imamo drobne žleze, ki vplivajo na dobro počutje našega telesa. In ko damo roke takole in vdihnemo skozi nos in potem jih damo na prsni koš, takole na srčno čakro in izdihnemo skozi usta in zraven rečemo, naj se vse ravni mojega duha napolnijo zdravilno božjo svetlobo. A ne, vdihnemo, izdihnemo in kaj pa pol naredimo? Potem si pa parkrat ponovimo, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. To je pa zdaj že iz knjige Zdravilni kodeks in držite roko takole v klunček in jih pritisnete takole, lejte, na ta del, se pravi, tukaj je povezava s hipofizo, potem jih premaknete na ščitnico, potem jih premaknete sem, kjer imamo dve drobni čakri za zmanjšanje stresa in tukaj usmerjamo energijo v epifizo, ki je povezana s hormonom sreče. V glavnem parkrat ponovimo, to gremo parkrat takole okrog in si zraven ponavljamo. Vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. In potem, ko parkrat to ponovimo, damo roke takole v položaj blagoslova in si samo predstavljamo končni rezultat. Ko bomo že imeli te odlične odnose, ko bom že občutila, kako sem ljubljena, ko bom že doživela tisto, kar je želim doživeti, s tem, da je pomembno, da ko si predstavljamo to srečno bodočnost, da v ta naš film srečne bodočnosti vključimo vse še eno osebo. Se pravi, zaradi tega, kar bomo dosegali, da bo vse še ena oseba imela korist od tega. Mogoče, kako so srečni vaši otroci, kako vi uživate, kako je vaša družina zaradi tega boljš. In lejte, življenje je tako zanimivo, ker je predvsem potovanje in ker nas uči. In telo je predvsem zemljevid naših čustev, naših najglobljih, potlačenih občutkov, ki jih vlečemo iz enega življenja v drugo življenje. In mnogi imamo za predelati. Od prostitucije do tega, da smo bili mogoče pred crkveno inkvizicijo, mogoče, da smo bili obešeni, mogoče, da smo bili v zaporih, zlorabljeni, ali pa mogoče, tako kot nekoč sem z eno gospo govorila, je rekla, jaz ne prenesem teh dvoličnih ljudi. Ampak ona, kaj ima za predelat, je bila pa ona v enem življenju inkvizitor. Se pravi, v tem življenju se uči spuščati obsojanje. Enostavno spušča to, da nekoga obsodi, da govori, kakšen je.
Ne? Ker vsak izmed nas je pač na potovanju skozi življenje. Tako ja, nekaj se učimo. A gremo še na kakšno pozitivno sporočilo? Lejte, dajmo zdaj najprej Ošutove karte. Se pravi, vsi tisti, ki imamo za predelati, zlorabo na en način. Kaj nam sporoča stvarstvo? Da vidimo. Prva karta, druga gleda ven in tretja karta. Da vidimo najprej tole. Preporod. Čas je za preporod. Čas je, da iz tega izstopimo, poglejte, da iz te kamele, ki jo lahko drugi jahajo, da pride ven lev, ki se zaveda svoje moči, ampak druga stvar, da pride ven tisti otroški glas, tisti mir v nas. Druga stvar je moralnost, kar imamo za predelati. Poglejte to. Ta je vedno povezana s cerkvenimi zadevami. Vidite rešetke, kako bi mogli biti. Poglejte obraz, kako zgleda, kako so stisnjene ustnice in kako v bistvu obsojanje, kako bi mogli biti, kaj je prav in kaj ni. Ogromno ljudi ima to za predelati. Ker čas je, da spustimo. Ker Slovenija je taka mečka na vas. Vsi vsakmu vejo vse in predvsem je treba druge upravljati, zato ker je pač tisto, kar mene boli, preveč boleče. Zadnji sem z eno gospo govorila, rekla je, smo sosedo, ki reče, joj, kako pa tvoji, joj, a res, samo srka informacije za to, da lahko nosi potem okrog. In je rekla, viš, kaj naredim? Čisto preprosto jo ostavim, pa rečem, joj, kako pa tvoja hčerka, rekla, v trenutku mava, konc debate, zato ker imajo pač določeno štalo v svoji družini. No in naslednja je pa prišla, da se boste smejali, norec. Pa nismo mi norci, ali pa smo na potovanju skozi življenje in dejstvo je, da tale norec, poglejte, čeprav se nima kam upret, je še kar vesel in kar gre, ker ga življenje podpira. Ja, tako da, lejte, vedno nas bo podprlo življenje, ko se bomo upali narediti korak. Upali narediti kakšno zadevo, ki jo mogoče ne bi. Upali nekoga poklicati. Upali vprašati. Upali mogoče nekaj tega res ušpičiti, kar mogoče sploh ne paše k nam. Ker, lejte, ja, spet smo pri teh otrocih, ko postanemo taki kot otroci, takrat se nam dobesedno odpre nebeško kraljestvo. Kaj je tisto, kar ne sodi več v vaše življenje? No kaj? Včasih določeni ljudje, ki nas kličejo, ki nam razlagajo, je tudi mogoče čas, da rečemo komu ne. A veste, kaj je tisto? Vi veste, ta trenutek ste dobili odgovor, kaj je tisto, kar ne sodi več v vaše življenje? Napredek moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. In kar je naprej še napisan, in zato prejemam čudovito Božje nadomestilo. A vidite, a ni to dobro? Z veseljem dajem, ampak tudi z veseljem sprejemam. In ko je enkrat dovoljš odpreci dlani, vedno nam vesolje nasuje. In kaj je še prišlo? Varno je ljubiti, dušni partner. Stvarstvo nam pošilja dušnega partnerja. Pošilja nam ga zato, da lažje gremo preko prehoda. Varno je ljubiti. Naj vas ne bo strah čustev. Varno je izražati svoja čustva. In dejstvo je, da prav ta dušni partner, lejte, tukaj na zemljo pridemo predelovati vzorce. Ne? Pridemo predelovati določene stvari. In mnogo izmed nas se pač ujame v nekem odnosu in se ujamemo in obtičimo. Ali pa smo obtičali. In dokler ne spustimo in dokler ne blagoslovimo tega odnosa in si dovolimo iti naprej, tok časa pač smo zvezani z elastiko. Tok časa smo povezani. In enostavno, ko pa začnemo spuščati, čistiti čaro, vse tisto, kar ne sodi več, šara, ki jo imate, ki so vam jo pretresli določeni ljudje, lejte, pa ne ste stran. Kaj je tisto, kar ne nosite več? Podarite, dejte stran, naredite prostor novemu in boste videli, kljub vsemu,
Stvarstvo pozna pravo hitrost in pravi čas. Samo zaupati je treba. Tako da zaupajte in boste videli, človek je na koncu celo presenečen nad tem, kakšni ljudje potem prihajajo v naše življenje. Jaz sama vam lahko povem, da sem vedno znova presrečna, hvaležna nad tem, ko rečem, wow, tok dobrega. In lejte, delajte dobro in boste videli, stvarstvo vam bo vedno, vedno, vedno navrglo še več, kot si lahko zamišljate. Tako da samo uživajte na tem potovanju in življenje je lepo. Res je lepo, ampak dajte fokus na lepe stvari. Uživajte!